Tretja Mojzesova knjiga, 20. poglavje. In Gospod je govoril Mojzesu rekoč, še veli Izraelovim sinovom. Kdorkoli bodi izmed Izraelovih sinov in izmed tujcev, ki gostujejo v Izraelu, ki daje svojega zaroda Molohu, mora umreti. Domače ljudstvo naj ga posuje s kamenjem. Tudi jaz hočem obrniti svoje obličje zoper takega človeka in ga iztrebiti izmed njegovega ljudstva, zato ker je dal iz svojega zaroda Molohu, da bi onečastil moje svetišče ter onesvetil ime moje svetosti. In če domače ljudstvo zatisne kako oči pred takim človekom, ko je dal iz svojega zaroda Molohu, da ga ne usmrtijo, tedaj obrnem jaz svoje obličje zoper tega človeka in zoper njegovo rodovino ter iztrebim izmed njihovega ljudstva njega in vse, ki gredo v nečistosti za njim, da bi nečestovali z Molohom. Tudi zoper dušo, ki se obrača k rotilce mrtvih in k vražarjem, da bi šla v nečistosti za njimi, zoper tako dušo obrnem svoje obličje in ga iztrebim izmed njegovega ljudstva. Zatorej se posvečujte in bodite sveti, ker jaz sem Gospod, vaš Bog. In pazite na moje postave ter jih izpolnjujte. Jaz sem Gospod, ki vas posvečujem. Vsakdo, ki preklinja svojega očeta ali svojo mater, mora umreti. Svojega očeta in svojo mater je klel, njegova kri bodi nad njim. In če kateri mož prešuštvuje z ženo drugega moža, če prešuštvuje ženo svojega bližnjega, morata umreti prešuštnik in prešuštnica. In mož, ki leži z ženo svojega očeta, je odkril sramoto svojega očeta. Oba dva morata umreti. Njuna kri bo nad njima. In če kdo leži s svojo snaho, morata oba umreti. Grdo oskrumbo sta storila. Njuna kri bo nad njima. In če kdo leži z moškim, kakor se leži z žensko, sta oba storila grdobijo. Umreti morata. Njuna kri bo nad njima. In če si kdo vzame ženo in njeno mater, proti naturnost je. Z ognjem naj se sežgejo on in oni, da ne bo proti naravnosti med vami. In če kdo leži z živino, mora umreti, tudi živino usmrtite. In če bi se žena približala živini, da bi se z njo pečala, usmrti ženo in živino, umreti morata, njuna kri bo nad njima. In če kdo vzame svojo sestro, hčer svojega očeta ali hčer svoje matere, in gleda njeno sramoto in ona gleda njegovo sramoto, rodoskrumstvo je in iztrebljena bodita pred očmi otrok svojega naroda, on je odkril sramoto svoje sestre, naj nosi svojo krivdo. In če mož leži z ženo v njeni bolezni in odgrnje njeno sramoto, je razgalil njen tok in ona je odkrila tok svoje krvi. Oba bodita iztrebljena izmed svojega ljudstva in ne odgrni sramote sestri svoje matere in sestri svojega očeta. Zakaj tak odkriva nagoto svoje sorodnice, svojo krivdo bosta nosila. In če kdo leži z ženo svojega strica, je odgrnil sramoto svojega strica, nosila bosta svojo krivdo, umrjeta brez otrok. In če kdo vzame ženo svojega brata, nečistost je, odkril je sramoto svojega brata, brez otrok bosta. Pazite torej na vse moje postave in na vse moje sodbe, ter jih izpolnjujte, da vas ne izbljuje dežela, v katero vas vodim, da boste v njej prebivali. In ne živite po navadah poganskega naroda, ki ga ženem izpred vas, kajti vse to so počenjali in s tem so se mi pristudili. A vam sem rekel, vi podedujte njihovo deželo, ker vam jo hočem dati, da jo posedete, deželo, ki v njej teče ta mleko in med. Jaz sem Gospod, vaš Bog, ki sem vas ločil od drugih ljudstev. Ločite torej vi med čisto in nečisto živino in med nečistimi in čistimi pticami, da se ne oskrunite z živino ali ptiči ali s čimerkoli, kar laze po zemlji, kar sem izločil, da naj štejete za nečisto. In sveti bodite meni, ker svet sem jaz Gospod in sem vas ločil izmed ljudstev, da bi bili moji. Tudi če ima mož ali žena duha, ki se peča z rotenjem mrtvih ali vražarstvom, morata umreti.
S kamenjem naj jo posujejo, njuna kri bo nad njima.